Odbor za urejanje prostora in varstvo okolja je skupaj s člani občinskega sveta odprl razpravo o potrebni prometni ureditvi starega jedra Radovljice, ki v zadnjih letih zaradi povečanega števila turistov bolj obremenjen. Ja, tukaj imamo predvsem glede na povečan obisk kar dost velike težave za parkiranje. Mi v starem mestnem jedru imamo stanovalce, imamo muzeje, imamo glasbeno šolo, imamo gostinski turizem, je prisoten in je res težko to uskladiti. Primanjkuje nam parkirišč, no in zdaj smo sprostili nekaj dodatnih parkirnih mest, mogoče malce na periferiji samega Linhartovega trga in s tem omogočili še dodatno razbremenitev in pa predvsem tisti stanovalci, ki imajo avtomobile pač najete ali na kakšnih drugih sistemih, da se jim ravno tako omogoči parkiranje. Ali s pogodbami ali pa službene za, bom rekel, uporabo in namene, ki jih imajo pa potem parkirane doma. Tako kot večina gorenjskih občin ima tudi Radovljiška že v mislih racionalne rešitve pri vprašanju mirujočega prometa. Mi absolutno imamo kar relativno veliko parkirnih mest, ampak tukaj moram pa povedati, ne, da je marsikomu težko je 100 metrov od lokacije, kamor želi jeti. Tako da sem prepričan, no, da bom naslovil pismo na vse naše ustanove in na vse, ki živijo v tem delu mesta, da ne imajo, bom rekel, malce potrpljenja, ker prihaja turistična sezona in parkirna mesta so namenjena jasno tudi našim turistom. Ki so že v predsezoni v velikem številu obiskali Linhartovo mesto. Svetnicam in svetnikom pa je bil predstavljen tudi odlok o ustanovitvi sveta za preventivo in vzgojo v cestnem prometu, s katerim se je strinjala večina prisotnih na seji. Mi smo od osnutka in do predloga nekaj stvari popravili, predvsem pa s tem namenom, da smo zajeli čim večje število ljudi, ki so od šol javnih ustanov združeni v ta odbor. Sicer je to županov odbor in želim, da so z različnih področji, da lahko čim več informacij pridobimo, kako dobro ukrepati za še boljšo varnost.